V teku je javna razgrnitev dopolnjenega osnutka državnega prostorskega načrta, okoljskega poročila in njegove revizije za črpalno hidroelektrarno na Dravi in daljnovodno povezavo do razdelilne transformatorske postaje Maribor. Postopek priprave državnega prostorskega načrta vodi Ministrstvo za okolje in prostor. V teh dnevih so potekale javne razgrnitve dopolnjenega osnutka in okoljskega poročila. V okviru javne razgrnitve so bile izvedene javne obravnave v občinah, ki jih projekt zajema, in sicer v občini Pesnica, Selnica ob Dravi in mestni občini Maribor. Pripombe lahko vsi zainteresirani podajo še do 23. junija 2008. Dravske elektrarne Maribor prosijo vse zainteresirane, da svoje pripombe in pobude do omenjenega datuma pošljajo na naslove navedenih občin ali na elektronski naslov Ministrstva za okolje in prostor.